Začnimo s spodbudno novico. Izvedeli smo, da minister za infrastrukturo in prostor Samo Omerzel po interpelaciji, ki jo je prestal konec januarja, uspešno okreva. Slabše kaže okolju in infrastrukturi, se pravi obema področjema, za kateri je Omerzel zadolžen. Prav na dan interpelacije se je v Sloveniji namreč začela ledena doba, ki so jo, kajpada, zakrivili Janez Janša in njegova klika. Ko bi ministra Omerzela namreč ne spotikali z interpelacijo in bi mu pustili, da dela svoje delo, bi nas ta ledena nesreča gotovo ne zadela. Dodaten dokaz za krivdo Janševe SDS so trume neutrudnih gasilcev, ki na terenu noč in dan odpravljajo posledice žleda. Ob tem naj spomnimo na predlog proračuna, ki ga je vlada Alenke Bratušek poslala v sprejem državnemu zboru. V tem predlogu je bilo za delo gasilskih organizacij sprva namenjenih na tanko nič evrov. Prav SDS pa je vložila amandma in z nekaterimi kolaboranti iz drugih strank dosegla, da so gasilci nazadnje vendarle dobili 3 milijone evrov. Da bi dokazali, kako prav so imeli, ko so se potegovali za gasilce, so si SDS-ovci omislili še žled. Brško ne so računali, kako jim bodo vsi ploskali, a so se malce ušteli. Na to, kako je taka nesreča lepa priložnost, da se premijejka pokaže med ljudmi, SDS-ovci niso računali. No, zdaj pa imajo. Alenka Bratušek in Roman Jakič se v spremstvu kamer prevažata po terenu, gazita po snegu in blatu, se slikata med ljudmi in delata gasilcem na poto. Po drugi strani pa lahko Janez Janša operira z motorko samo okoli lastnega doma in slike objavlja le na Twitterju. Šlek, šlek, čisto prav mu je. A kot rečeno, razmere v državi so hude in sreča v nesreči je, da ima vlada izjemen načrt reševanja krize. Pri cenah naftnih derivatov se je sicer malce zapletlo, saj jih je vlada v torek po pomoti podražila, a premijejka je že v dveh dneh dojela, da to ni lepo, saj ljudje gorivo prav zdaj najbolj potrebujejo za delovanje agregatov. Vlada je zato v četrtek spet znižala cene za dizel, ki poganja večje agregate, ni pa znižala cene bencina, ki poganja manjše. No, morda pride to na vrsto spomladi ali pa poleti, ko bo topleje. Naglica vsekakor ni nič prida, zato je po besedah Alenke Bratušek treba razmere najprej normalizirati, šele nato pa bodo sledili pogovori o ukrepih. Kdaj bodo na vrsti ukrepi, za zdaj še ni znano. Vlada se je že seznanila s prvim poročilom o posledicah ujme in predvidela sredstva za nujne stroške iz rezerv Republike Slovenije v višini nekaj manj kot 320 tisoč evrov. Je to veliko ali malo? Kakor se vzame. 320 tisoč evrov je nekaj manj, kot je znašala državna subvencija, ki jo je za svoje podjetje Emo Rodjarna dobil bivši gospodarski minister Stanko Stepišnik. 320 tisoč evrov je nekaj manj kot ena tretjina milijonske odpravnine, ki jo je ob odhodu iz Nove Ljubljanske banke dobil Marjan Kramar. 320 tisoč evrov je precej manj kot četrtina skoraj pol drugega milijona evrov, ki jih je za prenovo predmeta državljanska vzgoja dobila Fakulteta za družbene vede v času, ko jo je še vodil prvak SD Igor Lukšič. Očitno se je premijejka ravno zdaj odločila za šparanje. Marsikdo se sprašuje, zakaj ravno zdaj? Že res, da se je finančni minister njene vlade Uroš Čufer z nedavne turneje vrnil praznih rok, a to je ne bi smelo preveč skrbeti. Franci Križanič, ki je bil finančni minister v vladi Boruta Pahorja, je pred kakim tednom vendar mestu in svetu razlagal, da se Slovenija malo da ne utaplja v zlatih rezervah. Torej imamo kje vzeti.